îți plac în criza pe care publiză tot. Slăcuie. Placă-te în obligă mea. Cum te vrezi? La ce scrie mai? Ha? Bine, spune că le slică. Zdaj bomo se lotili izdelave deodoranta na osnovi kokosa pa sode bikarbone. In rabim zdaj eno, ki bo tole posodo držala. Najprej bomo dali noter sodo bikarbono. Kar celo daš noter, streseš to. Zdaj bo pa Bina to počasi zmešala. Kolele. Pa se spet posede. Punca, kaj smo dali noti v deodorant? Kaj ste mešali? Tukaj so pa maslo, pa se da makinbola. Pa kremo. Ja, super. Tako je, zmešali smo pol kilograma kokosove maščobe in kilogram sode bikarbone, ter dodali žličko zeliščnega mazila, doma narejenega iz sladkega pralina, ognjiča, šentjanževke in smilja. Ne, daj pogledaj malo, kako ful slasto izgleda. Jaz vam pa se uvijem. Ej, so to meči, ki šu skozi kakšno imajo, kakšno funkcijo, no, še dodatno, da mi ne vemo. Ne. Ne. Navadni čevli. To je V tem stoletju je tale Kajženišen Oton prvi cesar bil lastnik tega področja kočevskega, teh 800 kvadratnih kilometrov in je ustanovil v ribnici župnijo in tako naprej in to so kasnej dobili v last grofje Ortenburški, ki so imeli v ribnici tudi sedež, tle je bila v ribnici je bila tudi pražupnija prva. No in za topli vrh sem si zapomnila eno zgodbico, da je tle, da Kristijan moraš najdeti lukno nekje v enih škalah. Tlelele je bil en možiček, ki je vsako spomlad prišel ven iz tistih skal in so mu kmetje nalili mleka. In jim je on pol povedal, kdaj naj grejo se jad, kdaj je urad, kdaj naj kaj počnejo. Pol so pa lumpi enkrat mu vina nastavili, pa škorne. Se ga je reveš pa napil, zdaj pa ne vem, ali je probal zbežati ali koga. V glavnem takrat jim je pa tako zameril, da od takrat se pa več ni pojavljal, ki so ga napil in takrat pa niso imeli več navodil, kdaj kaj počeli. Pa moramo lukno mleko sem nastavljali. Tu je bilo tle na tople vrhu. Tam je lih ta kokenček, je tam pod ustim drevesem. Ej, že vidi, ga že veš, kje je. Je lekam, tam pa tisto lip, mislim, lip pogodno. Jadim, a ti rek ti. Zdajmo, Bina.
To pokažem, kaj je fertik. Lepa spet snima. Oni mi tako furajo, veš, oni mi pa spet nekako kot tudi. Kaj je? Kaj počneš? To! Ej, Lem, kaj dogaja tle not? A nadzoruješ punce, kako gre? Ok, gremo še tle pogledat. Ej, ne tako, da se mislim. Jano! Še bolj. Ker ni maten sploh na kameri. Adio! To je dol. To je dol. To knjigo pišem jaz, pa ne zato, ker sem pisateljica, temveč zato, ker zgodbo poznam. In ta zgodba mora biti napisana. Poznam jo le jaz in le kdo drug bi jo torej lahko zapisal. Zgodba mi je bila predana preko učiteljev in učiteljic, ki me zvesto spremljajo v življenju. Stojijo ob strani in vztrajajo v svoji vlogi, ne glede na to, kolikokrat sem njihovo znanje že zavrnila. Če se hočemo učiti in rasti, se moramo soočiti s strahovi in biti v vsakem trenutku pripravljeni na spremembe. Ko le te sprejmemo kot edino stalnico v življenju, bomo zmogli pluti dalje, na lastnih krilih, čez nevihtno razdražen ocean. Moramo pa znati tudi sanjati. Sanje nam kažejo luč, gradijo potrpežljivost in dajejo potrebno moč, da splavamo iz razburkanega morja. Drznimo si sanjati, tudi z odprtimi očmi. Pot do Martjofolc vodi čez Zvedavo, se strmo vzpenja na goro Trmo in zdrsne v pozabo, če skreneš s poti. Pot je trnava, polna ostrega kamenja, ki zdrseva s pobočja. Če te ne prestrašiš krat izziv, zagotovo prideš tja. Tam boste srečali mojstra učitelja, klicača spiritov, Vilinko, modrega indijanca. Čaka vas nekaj pogovorov z Vačumo, odhodov v Divinijo in še kaj. Pomagali vam bojo ninjosi, spiriti ali pepel ugaslega ognišča. Če le še verjamete v magijo in skoraj da pozabljeno govorico rastlin, boste slej ko prej tudi vi našli svoje lastne mrtjofelce.